Nazoren primer za to je vas Preloka v Beli krajini. Pred 100 leti je na tem območju živelo 1000 ljudi, danes le še kakih 100. In odhajajo predvsem sposobni in izobraženi mladi ljudje. Tudi na Preloki. Ampak se je tamkajšnja lokalna skupnost zasnovala pogumen projekt, kako bo to demografsko ogroženo območje revitalizirala in zajezila pet možganov. Njen veliki projekt v mali vasi je eksperiment, kako se negativni tokovi lahko obrnejo v pozitivno smer. Zasnovanje na medgeneracijski, medkulturni, mednarodni povezanosti in mreženju in seveda na prostovoljnem delu.